V četrtek 17. septembra sta se v sklopu praznovanja praznika občine Polzela na prijateljski tekmi pomerili ekipi slovenskih županov in veteranov nogometnega društva Polzela. S tem dogodkom pa so tudi uradno predali v uporabo na novo urejeno igrišče za mali nogomet. In zakaj se je občina Polzela odločila za to investicijo? Gre preprosto za logično posledico, da smo se odločili za preplastitev asfaltnega igrišča za mali nogomet z umetno travo. Ker se vemo, da pravzaprav na asfaltnem igrišču nihče več ne igra oziroma ne radi fantje igrajo in umetna trava je tista površina, ki je danes vedno bolj iskana, no, vedno bolj željena in prepričan sem, da si tudi na Polzeli zaslužimo umetno travo in sedaj jo imamo. Igrišče v športnem centru Polzela je veliko 40x20 metrov in je skupaj z odbojno ograjo postavljeno na že obstoječe igrišče za mali nogomet. S tem je omogočena kakovostna vadba in izvedba športnih prireditev. Igrišče pa je namenjeno vsem generacijam. Tudi šolskim otrokom je to igrišče namenjeno vsem, ki ga bodo želeli uporabljati. V glavnem gre za občinska sredstva, približno 30% od investicije smo prejeli strani Fundacije za šport in danes je to. Gre pa za nekaj več kot 50 tisoč evrov celotna investicija. Vabilu župana se je odzval njihov občan Matej Jug, poznan in priznan mednarodni nogometni sodnik. Strelom na gol sta tako simbolično odprla novo igrišče in naznanila pričetek prijateljske tekme, ki je trajala 2x20 minut. Sodniška Piščal se je le redko oglasila, saj so vsi igralci upoštevali fair play in igrali lep nogomet. Gledalci pa so videli kar 10 zadetkov in sicer na vsaki strani po 5.